Nehi krast upokojencem, pa nehi hoditi na televizijo pa lagat. Telefon, spet se je malo umiril. Dobar večer. Dobar večer. Povejte. Poslušalka iz Zasavja. Zdaj bom pa nekaj povedala. Kukor so vas hvalili kot voditelja. Ja. Jaz vas zelo, zelo lahko tadlam. Povejte. Ko brezobraznega voditelja še jaz nisem videla. Prav. Oprostite. In to neče. Gleda mladina in vsi gledajo in ste tako brezobrazni. Vsi so nič ureden. Če so Janše, to so ureden, če niso, niso. Zdaj Zlatko ta tadlate. Zlatko je nekaj ustvaril. Kaj pa je ustvaril? Tisti, ko pa nočijo delati, pa dobivajo po 400 evrov, je pa v redu. Gospa, prav, da me kritizirate, sem vesel, ker predvsem sem vesel, da me gledate. Torej, imam kaj za povedati, da je za vas. Kaj je ustvaril? Ne, niste slučajno, pa nima veze, tudi slučajno je v redu. Ampak kaj je Zlatko ustvaril? Dajte mi povedati. Dosti naredo. Kaj? Tukde družino preživlja. Z mojim denarjem, pa z vašim. Z mojim pa z vašim denarjem. Ne. Skorim pa, če ga plačujemo, kdo ga plačuje? Se ustvarja. Pa kdo ga, kaj je ustvaril? Se ima videospot, ima pesmi, pa videospot, gospa, gospa, videospot, zdaj ga pa vi plačujete. Koliko imate penzije? A imate penzije? Pa se sploh ni biten, tudi če mu dam, pa dajte mu. 10 evrov na mest. Pa dajte mu. Kaj nekaj ustvarja? Ko pa tisk so leni, pa zdravi, pa dobivajo po 400-500 evrov na zavodi. Se strinjam, absolutno narobe. A to pa ne vidite. Kaj pa on naredu? Kaj je naredil, no? Pa še nekaj bom povedala, ne glede Zlatkota, pa še nekaj glede Janšeta povedala. Povejte. Bodte veseli, da nagramo res vsi na cesto. To, kar on rihta, diktaturo. Kakšno diktaturo? Nas hoče čist spraviti, urit. A res? Kaj pa naredil? Zdaj nekaj povedala, v prvi Janšetovi vlad. Sem že jaz na svoji koš probala. Tako je naredil. Se je izgovarjal, koliko je zmanjšil za neposlenost. Ni res. Vse so mogli transferje preložiti. To je pa se pa to izgovarjal. Jaz veliko se to poslušam. In nehajte enkrat Pop TV, pa prvi kanal, pa te kanale usirati. Ker največja svinarija je na vašem kanalu. Gospa, koliko imate penzije? Koliko imate penzije? Jaz imam penzije 600 evrov. 600 evrov, imate polno delovno dobo? Ja. A veste, kdo je bil zadnjih 75 let na oblasti? A ni sramota, za polno delovno dobo imate 600 evrov penzije? Vete, kogaj jaz povedala, tudi če bi Janša skozi bil na te vlad, če skozi od samosvojitve, bi bilo isto sranje ali pa še men bi imel. Pa še nekim povedala, če bi vedela, ko smo plebiscit imel, pa to, ko se jaz pogovarjam tle z ljudmi, takole, vsak prav, da mu je žal, da je sploh podpisal plebiscit, ki je taka svinarija zdaj. Tako bom povedala. Pa kdo vam je vzel ta denar? Kdo? Janša? Kdo je vzel? Janša? Tam ste vi pa tisle tamle. Jaz nisem nič vzel. Zdaj se vem, zakaj vi tako plačo dobite tamle, da takole govorite po televiziji na sramen. Ne, a, ja, ja, lejte, jaz oprostite. Sem pač tukaj... Kako plačo imam novinar, pa jaz? Novinar, gor ali do, ali tak novinar ste vi, ali bi bil ali pa ne. To mladina gleda in sam dehujska te ljudi. Ja. Ok, no. Najlepša hvala, gospa, za vaše mnenje. Vesel sem, da nas kličejo tudi gledalci, ki se z mano ne strinjajo.